Drage gledalke, spoštovani gledalci, en lep pozdrav k vam. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Moja gosta v tokratni oddaji bo ženska z jekleno voljo in ustrajnostjo, Maja Bioshot. Slabo zdravstveno stanje in slab imunski sistem sta Majo, mamico samohranilko, pripeljala do razvoja svoje poslovne ideje. Ingver ji je povrnil zdravje, dal navdih za projekt, ki je njeno pot zapeljal v Avstrijo na tržnice. Iz tržnice pa je potem razvila posel po vsej Evropi. Danes je Maja uspešna podjetnica s svojimi napitki pod blagovno znamko Bioshot. Vas zanima zgodba in pot do uspeha mamice samohranilke, ki jo je volja in ustrajnost, da se pozdravi in poskrbi za svojo hčerko pripeljala do posla, ki ga danes opravlja srcem in nasmehom. Pomagala je sebi, zdaj pomaga vsem nam, svojimi Bioshot napitki. Se vidimo v petek ob 17. uri na Ljubljana TV. Lepo pozdravljeni v novi oddaji Ženska s konceptom. Danes imam zelo zanimivo gostjo, napovedala sem jo že kot ženska z jekleno voljo in seveda ženska, ki je iz svojega življenja naredila še in veliko več. Tako da Maja, lepo pozdravljena. Lep pozdrav, pa hvala za povabilo. Naredila si, klele lahko vidimo, ene čudovite Bioshot napitke. Prišla je v bistvu zgodba, dejansko življenjska zgodba, ki te je pripeljala do vsega tega, do te poslovne ideje, do tega, kar pač danes tudi delaš, kar pravzaprav živiš. Dej nam povej, kako se je to začelo. Glede na to, da sem povedala, da si bila stalno bolna, pljučnica na pljučnico. Povej nam, kako si prišla do te ideje? Ja, jaz sem sama ostala z Ano. Ana je moja hčerka, eno leto je bila stara. In ta bistvo predstava o popolni družini se mi je podrla. Potem imunski sistem. Ravno sem končala šolo, univerziteto in potem nosečnost za mano in se mi je imunski sistem čist porušil. In potem sem hodila iz pljučnice v pljučnico, sem pa že vso življenje imela alergije tudi. Astmo in neurodermitis. In potem sem pa ugotovila, v bistvu to je vse enaki imenovalec, ne? Slab imunski sistem, slabo črvesje. Ne? No in kako se je pa začelo z mojimi napitki? Je bilo pa tako, da sem bila sama in imamo eno zeliščarko v Radljah, Jožico. In ona je delala ingver, tako ingverjevo marmelado, z želirnim sladkorjem pa limono. In jaz sem si že s tem zelo veliko pomagala. In videla sem potem, celo mesto si pomaga, ja super. Ne? In tako sem spoznala ingver. Potem je bilo pa tako, da sem že prišla ven iz tistega začaranega kroga slabega imunskega sistema. In potem je pa, sem bila pa skozi brez službe, ne, ker sem na Koroškem, tam je za univerzitetno izobrazbo služba zelo malo možnosti imamo. Ne. In pošlje socialna nam, in to je bilo decembra, med 25. decembrem do novega leta enkrat, da za mlade z univerzitetno izobrazbo, brez zaposlitve, subvencionira regionalna razvojna agencija Dravograd zaposlitev za pol leta. Samo moraš imeti poslovno idejo. Okay. Bila sem za izobrazbo, brez zaposlitve, poslovne ideje pa takrat sploh še nisem imela. Sploh nisem imela predstave, da bi jaz sploh kdaj kaj sama delala. In sem so noč pisala in februarja sem imela službo. In tako se je pa vse skupaj začelo. In tam smo mogli pa resnično razvijati svojo poslovno idejo. Ampak kako, Maja, še prej si prišla ti do te poslovne ideje, kako ti je prišel v misel ingver? Kaj je tisto, kar ti je rekel? A ti je to kar... Kaj se je zgodilo? Ja. Jaz sem bila resnično na dnu. 250 evrov sem imela, mati samohranilka. Jaz sem imela enega Cliota, smisla bom pač Cliota prodala, da bomo prišli drug mesec skozi, pa da bom šla Caritasu po riž, pa špagete. Jaz sem se resnično na to pripravila. A ne, grem službo iskat, ampak to je bil najslabši primer.
In sem bila od zunaj na vrtu in sem resnično rekla, joj, ljubi Bog, kaj naj naredim? In res sem bila res čist na dnu. In pol kar naenkrat, pol ta mail od socialne za razvoj poslovne ideje in takrat je prišel Ingverjo napitek, resnično kar tak. In tak se je to vse potem razvijalo pol leta. Na, preko tiste, tistega pol leta pa so nas učili, kako v bistvu razvijati svoj posel. In so nas učili nastope, retorične nastope. In naša mentorca nam je organizirala, da mi preko meje naredimo predstavitev, a ne? In, pri Rotary klubu Folkemarkt. In mi smo potem res prvič v nemščini, predstavitev pred drugimi. Mislim, to je bilo tako, o. No, in potem mi tam predstavljamo svoje poslovne ideje, pa reče en gospod, le, tukaj imamo vsako sredo markt, pridite. In jaz sem res šla. In sem šla naslednjič na markt, pozabila sem mizo doma, tak sem bila nervozna, pa niti nisem znala si predstavljati, kak je na marktu. Tad sem si potem od soseda, ko prodaja sadje pa zelenjavo, sposodila njegove kište in postavila flaše gor in tako sem začela. Se pravi, iz poslovne ideje, poslovna ideja te praktično pripeljala čez mejo, ja. Na tržnico in tam se je vse začelo. Tam se je vse začelo, ja. Ok. Koliko si ti pričakovala, da bi lahko uspela ali pa, a si sploh mislila, da boš v bistvu iz tega naredila eno tako čudovito poslovno pot? Ne. Jaz, v bistvu, mene skozi vodi biti mama. A ne? Prvo sem moje napitke prodajala po Sloveniji s tem, da sem druge učila tibetanske vaje. Ali pa, da sem delala take različne delavnice, ampak to je bilo vse zvečer. In tržnice so pa meni predstavljali, da sem jaz lahko doma ob enih. Kaj češ boljšega kot mama? Zdaj, v bistvu, moje vodilo je non-stop biti mama. Tudi zdaj, ko imam proizvodnjo, zaposleno, jaz sem vse v hiši. A ne, da lahko jaz kuham pa odgovarjam na maile, ker se meni je to tako enostavneje. Da lahko Ana vsak dan svežo hrano je, da ima občutek, da sem doma, ne? Da sem prisotna. In tudi zanimivo mi je bilo, ko smo se pogovarjali, ko si rekla, da si v enem trenutku prišla na tržnico s tistim krčom, ne? Zdaj moram zaslužati, ne? Moram prodati. In ni bilo uspešno. Ja, to je bila taka šola. Taka šola, ne? Jaz sem v bistvu normalno greš, zdaj bom pa prodajala, ne? Pa si narediš plan, ko si govori o teh planih. Bolj, ko sem si plane delala, manj je šlo. Mislim, plani, cilji že morajo biti, ampak pri meni ne deluje. Jaz potem sem se mogla naučiti, da sem spustila in da ko sem šla na tržnico, sem se zabavala. In ko sem se zabavala, pa bila tam za ljudi, pa v trenutku, pa jih poslušala, potem pa se je začela prodaja. Ja. Tako da v bistvu imam tako lepo dobro šolo, da lahko samo z ljubeznijo, nepreračunljivostjo delujem. Glede na to, Maja, da smo zdaj že kar nekaj vdaje imeli v Ženska s konceptom, kjer smo ugotovili, a ne, ljudje iz različnih branž, a ne, poslovnih, vsi v bistvu imamo, če lahko tudi sebe kle, ker dejansko, ko si srečen, ko resnično delaš tisto, kar te navdušuje, kar ti daje nek navdih, ti praktično potem v življenju stvari stečejo. Jaz mislim, da je tako, ja. Ker meni ni težko niti pometati. Jaz, ne vem, vedno sem, veliko služb sem premenjala. A ne, da moji doma so mislili, joj, sto te pa ne bo nič. Nikjer nisem imela obstanka. Zdaj pa odkar 10 let bo, odkar se ukvarjam s tem, jaz bi še vedno bila cele dneve v moji proizvodnji noter. Jaz sem tako srečna, da sem končno našla obstanek, veselje, ne vem, kako bi to razložila. Kaj te motivira? Kaj te recimo na tisti dnevni bazi, ko rečeva, kaj te motivira, da
da ustrajaš, da delaš. Da... Najverjetneje bom rekla, so bili tudi usponi, bili so paci. A kaj te motivira? Kaj je tista rdeča nit, ki te vedno motivira? Da vedno znova vstaneš in se razvijaš in vsakeč je v bistvu še ena nova flaška, o kateri bova tudi v nadaljevanju spregovorili, ampak kaj je tisto, kar te motivira? Ha, jaz imam tako občutek, kot da me ti koščki ne spustijo, ker jaz sem eno zgodbo za sabo, ker sem potem spet se zgubila in sem začela zdaj z minusom, ampak sem jaz rekla, nikoli več, nikoli več. Šla sem iskat službe, devala prošnje 2 leti. Ne, jaz ne bom nikoli več. Kaj danes? Danes pa napolne osvajam spet svet, ne samo Evropo. Uživam, srečna sem. Ampak službe jaz nisem dobila in potem sem si mislila, ja, te pa gremo. Ampak to je bilo tisto, kar rečeš, da tudi, jaz pravim, da univerzum ni pustil, ker je vedel, kaj je tvoje. Jaz tudi mislim, da je tak res. Čeprav je bilo tako hudo spet začeti. Ampak zdaj je super. Ampak ta je klena volja, ne? Ja. Tako da mi si vzamemo zdaj le nekaj trenutkov predaha za naš reklamni blok in se vidimo kmalu po oglasih. In že smo nazaj v drugem delu, z mano moja gostja Maja predstavljava super napitke BioShots. Zakaj pravim super napitke? Ker definitivno so to en tak energetski, imunski boost, ki praktično v bistvu moramo zdaj vsi biti energetsko in imunsko podkrepljeni. Tako da, dej nam malo povej, glede na to, da je tvoja zgodba res zgodba navdiha, a ne? Povej nam malo, kako zgleda tvoj dan v proizvodnji? Ja, jaz sem se naučila skozi vso zgodbo, da najpomembno je, da skrbim za sebe. In vsako jutro stanem zelo zgodaj, telovadim, meditiram in potem pogledam maile v miru, popijem kavico, 7 zjutraj pa potem pridejo zaposleni. In potem začnemo. Pri nas je zelo pomembno vzdušje. Resnično gledamo, da dobeden ne preforsira, da smo enostavno spočiti dobre volje. To je prvo, kaj je pri nas vrednota. Potem en dan, potem druga vrednota je, da vemo točno, odkot pride naše sestavine. V naših napitkih je ingver iz Peruja, ampak poznamo ljudi, ki ga obdelujejo. Pa isto je s kurkumo. Potem imamo noter baobab, ki prihaja iz Južne Afrike. Saro sem spoznala na največjem sejmu, biosejmu v Nürnbergu. In mi ona pošilja ta baobab. To je naša vrednota. In da imamo čim več v kartonaži oziroma v steklu. Tudi surovine, ki pridejo k nam. No, in potem prvi dan mi lupimo ingver pa kurkumo, ker delamo vse ročno. A si predstavljate, kurkuma je tak mala, ali? Ingver z Peruja je pa tudi tak mali, on iz Kitajske je potem tak velik, ali? V bistvu, če z Kitajske ingver lupimo, ga je deljeno s 3 časovno. Ampak mi smo se zavezali kvaliteti, in vse ročno in tudi najvišja kvaliteta. Zato tudi uporabljam, recimo baobab je visokofrekvenčna rastlina. Zelo malo takih rastlin, moringa pa baobab sta ena od teh 2. To pomeni, da niso obdelane, da to so najstarejša drevesa na svetu. In mi zelo gledamo na to, da tudi energijski naboj napitka, da je poln. No, tako da prvi dan lupimo, potem naslednji dan delamo koščke, a ne, ker naša specialiteta je koščki, sveži koščki. Smo edini na svetu, ko imamo napitek z svežimi kurkuminimi koščki. Po moje smo edini, ko smo tako nori, da to lupimo in delamo koščke, ampak jaz verjamem v svežino, a ne, ker če pogledaš ingver, svež,
kar takoj je naš napitek, ker ima skozi sveže koške noter. Ko mi sušimo ali pa delamo sok, se vedno zgubi. A ne? V naši kurkumi so pa resnično eterična olja, cel ves kurkumin je noter. In tudi, ko se napitek recimo pretrese, ima tako gosto, a ne? Tudi, ko ga napijemo, ko ga zlijemo a ne? V kozarci, je res tak svež, kot da bi bil v bistvu res zdaj stisnjen. Ja, ne? Ja, in to svežino, to je naša specialiteta. In to so koščki v bistvu? To so koščki, ja. In tako, no, potem drug dan delamo koščke, tretji dan pa potem mešamo in polnimo. Ja. Kakšne so tiste glavne sestavine v ingverjevem napitku? V ingverjevem napitku so ingverjevi koščki, seveda bio, o tem mi pri nas pomagamo govoriti, ker pri nas je vse bio, še hiša je bio stavba, v kateri proizvajamo, no, sveži bio ingverjevi koščki, agavin sirup, baobab, kot sem že omenila, to so najstarejša drevesa na svetu, zelo veliko C vitamina premore baobab, magnezija in balastne snovi. Kako sem jaz prišla do baobaba? Moja Ana je imela zelo velike težave z črevesjem. Ona je imela svežo kri v blatu. In potem je, ne vem, jaz njo imela presek zdravniki, še do Nemčije sem njo peljala. In potem je en zdravnik rekel, pa daj ji baobab. In resnično, Ana bi lahko danes, če bi jaz dovolila, tudi mlečno čokolado jedla, ki ni dobra, pa sir ne, za črevesje. In od takrat naprej obožujemo baobab. Res je super za regeneracijo črevesja, kar vsi mi rabimo. Ne? No, ja. In zakaj je recimo ta ingverjev napitek dober? Se pravi, pustva zdaj to, da dejansko te v bistvu ta napitek oziroma ta glavna sestavina te je pravzaprav pripeljala na to pot, kjer si danes, ti dala življenje, novo priložnost, poslovno idejo in dejansko tvoj način življenja, če lahko temu tako rečeva. Ja, ja. Zakaj je še recimo dober ta ingverjev napitek? Ja, moja soseda na tržnici, ko že 10 let skupaj stojima, še vedno obožuje, tudi njena hčerka, ki je 10 let stara, vedno kako malo grlo boli, mama, daj mi ingverjev napitek. Super je antibakterialno, antiviralno, poživljajoče, vitalizira nas, res ima toliko različnih funkcij, a ne? Že sam ingver je božanski. Ne? Kaj pa to, ker recimo veliko ljudi reče, jaz ingverja ne smem ali pa zaradi želodca ni dober preveč? Ja, jaz v takih primerih rečem, te bolje boš kurkuma, ker kurkuma je res za želodec bolj, mislim, bolj prijazna. Zdaj, to je pa ta nova steklenička, ne? Ja, to je pa ta naša zlata, zelo ponosna na njo, ker smo edini na svetu z svežimi koški. Ja. In je res močno. Tukaj je samo kurkuma noter. Ne, je tudi ingver noter. Ingver, kurkuma, poper, kar ne sme manjkati pri kurkumi, in kokosovo olje, ne, ker kurkuma ima veliko vitamina A, ki je topen v maščobah. Ja. Isto veliko kurkuminih koškov, malo agavinega siropa za okus, in ingverji koški tudi za svežino so noter. To je naš zlati. Predvsem starejše osebe ga obožujejo. One pravijo, da celo ne gre naprej artritis. Aha. Ja. Kar je zelo dobro. Ne? Kakšne imaš recimo, kakšne dobre, dobre reference? Zakaj še recimo pa, je kurkumin napitek? Mislim, ravno zadnjič me je en zdravnik poklical iz Graca, da ga uporablja celo pri rakastih bolnikih za levkemijo. Mislim, jaz ne morem verjeti, ker jaz nisem zdravnica in lahko samo dobivam te reference nazaj. Tak da, jaz samo nekaj vem, da je res ta sveža kurkuma in ta kombinacija, da deluje. Ker kurkumo naše telo zelo težko sprejme, zelo težko absorbira.
Ja. In ta je narejena na način, da je telesu prijazna. Prijazna, ja. Ja, ja. Kaj pa zdaj ta tretji napitek, ki je pa praktično nov? Ja, to je pa prišlo zaradi popularnosti. Uh-huh. Konoplja je popularna in smo rekli, da gremo za časom in smo pa tudi mi naredili, je pa zelo veliko ingverja noter, tako da je zelo, na koroško rečemo, šarf. Uh-huh. Ima pa tisto tak priokus, meni je všeč konopljen čaj, no, ima uh-huh. priokus konoplje, uh-huh. tako da je zelo zanimiv napitek. Uh-huh. Tudi so kakšne specifike, kdaj lahko ta napitek pijemo? Je isto poživljajoč, zelo je podoben ingverjev napitku. Uh-huh. Poživljajoč, za energijo, deluje enako antibakterijsko, antiviralno zaradi ingverja. Vsi trije so pa antioksidanti. A ne? Mi tak vsi rabimo non-stop antioksidante, da uh-huh. vsi bi radi bili mladi, vitalni, ne? Zdravi. In teda vsi trije pa imajo ta imenovalec. Kakšna je priporočljiva dnevna količina? Ja, en štampel na dan. Se pravi, ena taka steklenička je za dober teden? Tudi več. Ja, 11 dni, 12 dni. Tako da recimo preventiva, a ne, z eno tako stekleničko oziroma stekleničkam, a ne, jaz potem čist predoziram te štamparle, ne? Ker jaz pijem tudi po eno na dan. Ne? Jaz se res dobro počutam, tako da jaz to res prakticiram. Sploh zdaj v teh čudnih časih, a ne, ki polno mrguli vsega po zraku in še kje. Ampak recimo, kaj pa pri otrokih? Je to, če recimo je priporočljivo, ni priporočljivo, glede na to, da sicer je ingver, ampak kakšne so izkušnje drugih? Jaz imam od nosečnic do otrok na strank. Zdaj samo odvisno, koliko so otroci navajeni. A ne? Uh-huh. Kakšna filozofija je družinska, drugače pa tukaj ni meja. To je čista narava. Maja, zdaj le dava spet predah, da si v oglasnem bloku malce razbijemo ta okus našega ingverja. In pa se vidimo v tretjem. In že smo nazaj v tretjem delu. Z mojo gostjo se pogovarjava o bio-šocih in sicer o takih zdravilnih štamprlih. Ne? Maja, povedala si, da ni omejitve, da tudi otroci lahko pijejo ingverjev napitek, kurkumin ali konoplin, tako da odvisno od okusov. Jaz moram reči, da moji otroci uživajo. Pri nas je to na dnevnem redu, sploh zjutraj. Tudi ti imaš eno zanimivo izkušnjo, ne, svojo hčerko. Kako ste šli na počitnice? Ja. Ana je bila stara 4 leta, ko smo se preselile v Avstrijo. Ne? In nama se eno Avstrija ni tako domača. Ko me nekdo reče Oberösterreich, kje pa je to? Ne? In mi smo se pa eno leto sem se trudila, da se mi rečemo, da smo prišli v ene trgovine Sonnentor. Sonnentor je, to je največja kvaliteta v, rečimo, komercialni prodaji bio izdelkov na svetu. Avstrijsko podjetje, se veliko kdo ga pozna. In za mene je bilo to je za mene ko Nobelova nagrada, da so oni nas vzeli v njihov repertoar. In jaz sem mogla iti obiskati, a ne, vse trgovine, da jim predstavim izdelke. In kaj zdaj, ne, Ana, seveda zdaj Ano zraven. Ani sem pa rekla, le bomo midi naredili turo skozi Avstrijo. Oni so se pa glih učili v šoli, v prvem razredu ali drugem razredu, a ne, Avstrijo. In je naredila plakat regije avstrijske in trgovinice. In so midi spakirale kombi in smo šle na potovanje. In so naredile malo manj kot 2000 km od trgovine do trgovine. Dopoldan smo obiskovali trgovine, Ana me je slikala in da smo potem tudi objavili na Facebooku pa na socialnih medijih. In popoldan smo si pošle ogledati mesta. In to je trajalo slabih 5 dni in smo si midi potem skozi Sonnentorje, skozi naše trgovine ogledali tudi Avstrijo.
In potem pridemo domov po počitnicah, pa reče en prijatelj moji Ani, ja, kaj si pa ti delala med počitnicami? Pa reče Ana, ja, jaz sem pa šla čez celo Avstrijo. Ne? Pa reče on, ja, super, a si bila v, no, ravno tem Oberösterreich. In ravno tam nismo bile. Oni so pa kužeka tam kupili, a ne? On je bil pa tam. In reče Ana, ne, tam pa nismo bile. Ja, pa zakaj niste bile v Oberösterreichu? Ja, zato, ker nimajo zonentorjev, a ne? Teda smo se po trgovinah ravnale. Drugače so v Sloveniji, smo pa v Sanolaborju, se da naše izdelke dobiti. Ja, tako da v bistvu smo povezale prijetno, rečem, s prijetno s koristnim. Ja. In to je tisto, ko dejansko v bistvu je tvoje delo, tvoj način življenja, tvoj način življenja, tvoje delo. In to je tisto, kar ti zjutraj prinese na smeh, da si v bistvu uspešna v tem svojem, kar delaš, kar te vodi zadovoljstvo. In tudi seveda prodaja, ne? Tako kot si imela lekcijo na tržnici, ne? Da, ni, da ne smemo kalkulirati, da ni potrebno priti z nekim krčem. A ne? Tako da kakšne imaš recimo ideje ali pa želje ali pa vizije ali pa kakšne imaš plane za naprej? Glede na to, da v bistvu si se predstavila zdaj tudi v evropski trg, na svetovni trg. Kakšne imaš ideje? Kaj želiš dati? Glede na to, da si svojimi napitki oziroma prvo s to poslovno idejo, da si prvo sebe spravila nazaj v to vitalnost in zdaj v bistvu nam daješ to, kakšne imaš vizije naprej? Glede na to, kaki so časi, je meni iskrena vizija. Jaz si tako želim, da bi ljudem pokazati, če prezameš odgovornost za sebe, da si lahko tako srečen. To pomeni vse posod za zdravje, posebej v teh časih. In jaz jemljem življenje zelo resno. To ne pomeni, da sem v krču, ampak odgovorno. Moje telo, skrbim za njega, zdravje, isto pa je posel. Ne? In jaz tu tudi so odgovornost prevzemam. Sem sama, doben ne stoji za mano, skrbi pa enostavno prepustim Bogu, univerzumu. In zato pa moram skrbeti za sebe, da sem mirna in da lažje vso odgovornost prenašam. Moja vizija je ne toliko osvajati trge, koliko ljudi motivirati, da bi za sebe prevzeli odgovornost, da bi, ker svet je lahko lep, je lep, isto kako si ga naredimo. V tej smeri, to si želim, no. Kaj pa projekti naprej? Projekti naprej. Ja, želim si drugo leto halo postaviti. Tako malo, 150 kvadratov, ampak za nas bo to res tak velik uspeh, da bi lahko še lažje delali, še bolj mirno, še bolj, ja, enostavno lažje bi lahko manevre delali, kot zdaj v hiši v prvem nadstropju. Glede na to, da v bistvu vse delate ročno, vse delate tudi recimo posestvo, kjer pač živiš, a ne? Si rekla, da je pač ekološka hiša. Ja. Še kakšne želje, kaj si želiš še v prihodnjih letih? Ja, meni je zelo pomembno zdaj vse stabilizirati. Želim ustvariti proizvodnjo z minimalnim električnim smogom, želim ustvariti pozitivno vzdušje. Zdaj imamo recimo eno punco, ko je pri nas, ko v bistvu more februarja delati pripravništvo. In je rekla, jo, jaz pa ne bi šla rada od tukaj. Meni je tako pomembno, da se imamo dobro vsi, da smo srečni, zadovoljni. In to želim stabilizirati, kar ni enostavno, da bi imeli, da bi v bistvu na nek način se samo oskrbovali. Elektrika, kar v teh časih sploh ni tak težek velik projekt, tudi svojo vodo. In to so zdaj cilji prihodnosti naše. Hala, ki je zelo, zelo naravi prijazna. In po drugi strani motivirati ljudi,
Imamo seveda par projektov, tudi novih izdelkov. Ja. Kako kaj zaupaš, ali ne to še ostane? Bom pa raje drugič prišla pokazati. Okay. Super. Maja, kaj pa recimo zdaj tako, ker si tudi ene vrste zgodba navdiha? Ne? Se pravi, bila si tista, ki si bila na konc koncu postavljena v življenju, ko si rekla, ok, bom šla pa pač na socialo, po riž pa po špagete. A ne? Ampak danes v bistvu si oseba, ki zaposluješ ljudi, ki imaš vizije, ki boš postavila halo, ki si, bom rekla, naravi prijazna, ljudem prijazna, upoštevaš v bistvu ta celostni pristop povsod v osebnem in tudi v poslovnem delovanju. Bi kakšno spodbudno besedo ali pa mogoče nekaj kot, ker obe veva, ne, da smo zdaj v enih takih zelo težkih časih, a ne? Ja. Polnih izzivov in glede na to, da so mogoče tudi ljudje, ki imajo idejo, ne, pa so mogoče zdaj na nekem robu ali pa ka se morajo odločiti. Kakšno je recimo tvoje sporočilo takim ljudem? Jaz mislim, da je zdaj, ne vem, če mi ti potrdila to, da je najbolj pomembno je, da smo čisti iskreni. Če smo čisti iskreni, da nismo malo preračunljivi, ne vem, stvari stečejo. Isto je bilo z mano, ko sem šla na tržnico, ko sem bila preračunljiva, ni funkcioniralo. In mislim, da je tu trik, a mislim prav. Jaz bi se s tabo strinjala, ne? Ker s tem, ko se ti ukvarjaš z posledico, ki v končni fazi je zdaj v tem našem sistemu denara, ne? Se odklopimo od tistega vera, od tiste motivacije, od tiste srčnosti, kaj tebe motivira. Ne? Ker ta napitek je bil, dajmo to delati, ker to dela, ker to je zdravo, ker to je nekaj, kar bomo ljudi naučili odgovornosti. Ne? Ampak po drugi strani pa ja. Ker recimo meni kličajo, ja, pa imam tak dober recepturo izdelek, ne? Bo pa ja, samo ne upam pokazati. Jaz recimo, ne vem, so želeli narediti ta napitek v podjetje Dornov, ko ima 3000 ljudi zaposlenih, delajo recepturo za Pepsi, glavnem za cel svet, čist kemična zadeva, niso mogli narediti tega napitka, ker mi smo prvič, ko smo šli v svet, jaz tudi nisem imela izkušen, smo mislili predati proizvodnjo, a ne? Ker nimaš izkušen, kako te naj olupim 3 tone ingverja, če ga to zdaj doben ni olupo. A ne? Mašin pa zato ne obstaja, da tiste ingverjeve grbine olupijo. No in niso mogli narediti. Jaz sem prepričana, da je veza na mene. Receptura, ker vsaka ženska drugače kuha. In tako da, ne vem, moč sem naivna, ampak jaz zelo verjamem, da Moč energije, ja. Tudi glede na to, jaz rekla, vse je ročno, ročno lupimo, ročno režemo, se pravi, to je energija. Energija vseh vas, ki ga pač, tako, ko delate ta napitek, dejansko z ljubeznjo, ja, da pustite noter tisto, kar pravzaprav je tista ključna skrita sestavina. Jaz tudi mislim, da je to. Ker če poskusiš, valjda, da poskusim vse moje konkurence, ampak to ni to. Ne. Tako da, hvala, da si bila naša gostja. Hvala, da si nam predstavila te zdravilne napitke, te čudežne štamparle. Upam, da so ljudem pokazali eno pot ali pa eno možnost, kako si lahko okrepijo svoj imunski sistem, sploh v zdajšnjih časih, da naredijo nekaj zase in seveda tebi želim še nadaljno uspešno poslovanje in se veselim naslednjih proizvodov. Hvala enako, hvala za povabilo. Vsem vam, pa seveda dragi gledalci in gledalke, želim eno uspešno nadaljevanje ogledov programov in pa seveda vidimo se ponovno v Ženski s konceptom v naslednjem tednu ob 5:00 popoldan.